Gorun še izbija depo je prehod, ja, da ješ dost kuto. Ja, ja, tisti gor. Tisti trije. Tisti gor, ko se začne spet po konc postaviti. Mm. Lej, to, kaj je sonče, ne, to je, po moje, to je ta glava. To je greben. Ja. To je horali. Ne, tam za to glavo greš pa lahko na grebenja. Ja, malo bi šitaj. Je prvi stop, ali na bivak. A švrk naredil? Švenk. Švenk. Ne, kobra, to zdaj švrk. Švrk. Zdaj posnem to, ne, ker jaz sem zdaj... Da je čist na konicah, a ne? V dole pod mano pa je 1000 metrov siguren lufta. Kaj je zdaj? Da ima plastičen led, ki se je en postcal. Se pa eno vseh detaljih je tako zato popolno obrnil. Detaljih se treba postcati za druge.